spoštovani gostje, dragi prijatelji, sodelavci, spoštovana družina umetnika Toneta Lapajneta, v imenu Muzeja in galerij mesta Ljubljane vas pozdravljam v galeriji Jakopič. Danes odpiramo razstavo, odpiramo tudi en dolg do velikega ljubljanskega umetnika Toneta Lapajneta. Lapajne, ki je ustvarjal v večjih medijih, skulpturi, mali plastiki, instalaciji, kamnu, lesu in seveda v njegovi barjanski zemlji. Umetnik, ki sem ga jaz imel pač priliko osebno srečevati, potem, ko je drvel skozi Trnovo, lahko rečem kot kak biblični junak, in bil vedno naproti svojim novim projektom, svojim novim raziskavam, kako, na kakšen način uporabiti materijo in z nje narediti umetnost. Umetnost z rokami, z mislijo, s tem, da je na različne načine, z različnimi mediji poustvaril ta njegov mini mundus. Tone Lapajne je bil mogoče malo zapostavljen umetnik. Njegova prva velika retrospektiva je današnja razstava. Ustvarjal je res v sobivanju s to naravo, tudi sam naslov razstave nas na to pač spominja. Jaz bi se ob tej priliki najtopleje zahvalil res vsem sorodnikom, njegovim bližnjim, ki so posodili njegova dela, ki so nam prepustili vpogled v ta njegov zanimiv arhiv, vsem privatnim zbirateljem, inštitucijam, ki so posodili razstavljena dela, nekateri med njimi jih so res čuvali kot neko svojo osebno ikono. Tone Lapajne je tisti umetnik, ki si je zaslužil tudi tak obsežen katalog. Kustosini razstave Barbara Savenc in Marija Skučer ob piscu kataloga dr. Nadi Zgonik so upravili res veliko delo. Tukaj bi se zahvalil tudi oblikovalcu Bojanu Lazareviču, Matevžu Paternostru, skratka vsem tistim, ki so pripomogli, da je ta res izjemen umetnik predstavljen na tak način, kot ga lahko doživljamo danes. Tudi ta velika množica ljudi na otvoritvi me v bistvu nekako pominja na to, da umetnost še živi med nami in da je umetnost tista stvar, kateri moramo posvetiti več svojega premisleka, več svojega časa in je nekako tudi ogledalo nas samih. Mogoče sam za zaključek en biblični izrek, če lahko tako rečem, ki nekako pooseblja Toneta Lapajneta je, iz praha zemlje si in v prah zemljo se povrneš. Najlepša hvala vsem. Spoštovani gostje, spoštovana družina Toneta Lapajneta, spoštovana množica, lahko rečem, ki ne nakazuje samo na to, da nam je umetnost blizu, ampak na to, da je imel Tone Lapajne zares veliko prijateljev. Lepo vas pozdravljam tudi jaz v galeriji Jakopič z kolegico Barbaro Savenc, so kustosinjo te razstave in pa z izjemno ekipo, s katero smo pripravili ta projekt, tako razstavo kot tudi katalog. Se zavedamo nocoj, da boste mnogi med vami morda videli razstavo, ki je niste pričakovali. Da boste naenkrat zagledali Toneta Lapajneta, ki ga morda niste poznali ali ga niste bili vajeni. Res je, morda smo poznali samo njegova kiparska dela, morda smo ga poznali kot slikarja barjanske zemlje. Kljub temu opus Toneta Lapajneta dokazuje, da zmore distanco časa, ki se je zdaj že zgodila, da zmore refleksijo v novo smer in da zmore
pokazati ta velikanski razpon, ki ga je Tone Lapajne naredil od najzgodnejših miniaturnih del, ki so tam za vami na levi, na steni, kjer so izrezljane miniature v kosti, pa vse do največje slike, ki datira v leto 2007, ki tudi zaključuje našo razstavo. Tone Lapajne je bil umetnik, najprej graver, nato kipar in nato končno slikar, ki dokazuje, da pravzaprav izpovedna moč ni v materialu, da ni samo v materiji, ampak da je tista umetnikova roka tista, ki izoblikuje končno čudežno umetniško delo. On je dokazal, da je slonovini enaka goveja kost, da je kararskemu marmorju enak beton, da je platini enako lahko odpadno železo. S tem, ko je snoval skulpture, ki danes pravzaprav veličastno stojijo tukaj med vami in kažejo njegovo veliko kiparsko sposobnost. Lahko rečemo, da je bilo kiparstvo Tonetu Lapajnetu poklic, ki ga je z največjim veseljem in srcem opravljal, pa vendarle slikarstvo, ki je zraslo iz njegove otroške želje, je postalo njegovo življenjsko poslanstvo. Mnogi med vami ste gotovo Toneta Lapajneta dobro poznali in vsi gotovo veste, da se ni imel za človeka, ki bi bil filozof, teoretik ali ki bi z konceptualnimi razmisleki razpravljal in velike besede izbiral o svojih delih. Kljub temu ga vsi poznamo kot modrega človeka, kot človeka, ki je pravzaprav v življenju sledil dvema izjemno pomembnima mislima, ki se danes vračata med nas in ki sta za nas prav tako izjemno pomembni. Prva je misel o človeku. Človeška veličina se meri v razponu prsnega koša in ne v velikosti glave. Meri se torej v veličini človekove srčnosti in ne razumske preračunljivosti. In druga Tonetova misel ali vodilo je bila namenjena zemlji. Zemlji, za katero je, kot je že Blaž povedal, Tone verjel, da smo iz nje ustvarjeni, da se vanjo povrnemo in s katero pravzaprav se je povezoval na zelo univerzalni ravni. Lahko bi potegnili s Tonetovo mislijo eno starodavno modrost, ki jo izpričuje indijska obredna himna zemlji in pravi: na tvojih trdnih tleh rjavih, črnih in rdečih in raznobarnih, ki ima jih Indra v varstvu, stojim brez ran naj, nepoškodovan in nepremagan. Rodila smrtnike si in jih nosiš, zemlja, dvonožce, štirinožce, pet rodov človeških. Nad njimi, umrljivimi, pa sonce vzhaja in razprostira svojo luč nesmrtno. Zagotovo Tone Lapajne vse to je bil in je in danes njegova dela to za nas v celoti izpričujejo. Vam bi se želela tudi jaz zahvaliti vsem tistim, ki ste ali kot skrbniki javnih zbirk ali kot zasebni lastniki del, ki ste ta dela sneli svojih polic, svojih sten in jih posodili za to razstavo, iskreno zahvalila v imenu naše ekipe, ki je ta projekt pripravljala. In pripravila ga je seveda lahko zgolj na podlagi tega, kar je predtem že skrbno zbrala, pripravila in takemu projektu namenila njegova družina. Zato se ji iskreno zahvaljujem za brezpogojno zaupanje, za veliko pomoč in seveda za vas trud, ki smo ga skupaj vložili.
Thank you.